Zdravo, poslušalke in poslušalci, bralke in bralci večera. To je dnevno informativni podcast Večer zjutraj. Veseli smo, da ste v naši družbi. Danes je torek, 7. april 2026. Moje ime je Miha Dajčman. Katere teme izpostavljamo tokrat? Vpogled v logistiko in tehnologijo v ozadju hitre dostave živil. Posledice napada na Iran pritiskajo na evropske države. Maribor izgublja varuhe gozda. Naročite se na podcast, da boste obveščeni ob izdaji naslednje epizode. Vseskozi smo z vami na vcer.com. Tokrat začenjamo z daljšim pogovorom, ki ga je še pred velikonočnimi prazniki z direktorico Volt Marketa Kajo Koblar opravil Večerov novinar Gregor Grossman. Kaja Koblar v njem razkriva delovanje temnih trgovin, torej specializiranih skladišč in distribucijskih centrov, namenjenih spletni prodaji in hitri dostavi živil ali izdelkov, ki so zaprta za javnost. Spletna naročila so praviloma dostavljena v približno 30 minutah. Volt Market ponuja več kot 5000 izdelkov, načrtujejo pa širitev po Sloveniji in prehod uporabnikov od hitrih k večjim tedenskim nakupom. Pogovarjala sta se večerovec Gregor Grossman in direktorica Volt Marketa Kaja Koblar. Dobrodošli na še enem večerovem podcastu. Z nami je Kaja Koblar, direktorica Volt Marketa. Kaj je pravzaprav Volt Market? V čem se razlikuje od konkurenčnih, bomo zdaj kar izdala, spletnih trgovin na nek način? Ja, pozdravljeni, hvala za povabilo. Volt Market je, mogoče začnemo, kaj je fizično, je v bistvu skladišče, kjer imamo noter živila. Je prostor, kamor kupci ne morejo vstopiti. Noter so naši zaposleni, ki nabirajo naročila, ki jih uporabniki oddajo preko platforme Volt. Gre za izdelke, ki so sicer podobni, ki jih dobite lahko v različnih trgovinah. Torej, naročilo se odda preko platforme, mi ga spakiramo, pripravimo, Voltov dostavljalec ga pobere in odpelje do stranke, nekje vse skupaj traja nekje dobre pol ure. Zdaj, kaj je razlika? To je dokaj specifična, unikatna ponudba, torej naš Volt Market, ki pa bi bil najbližje po recimo nekemu spletnemu trgovcu, torej nekemu trgovcu, ki ponuja tudi storitev spletne dostave živil. S tem, da se razlikujemo v tem, da pri nas ne morejo vstopiti fizično, da mi dostavimo nekje v roku pol urce od tistega, ko uporabnik naroči, in da smo tudi odprti vsak dan v letu od 7 zjutraj do pol polnoči, tudi ob nedeljah in praznikih. Tako da trgovcev, bomo rekli, in blagajničarjev blagajn ni. Kako veliko pa je to skladišče? Kaj si lahko predstavljamo? To mora biti kar velika zadeva. Ja, mogoče si predstavljate, da je večje, kot je v resnici, ampak to gre za nekje 500 kvadratov prostora, noter zgleda na prvi pogled zelo podobno, kakor da bi prišli v trgovino. V resnici so police, na policah so izdelki, potem, ker imamo v ponudbi tudi hladne zamrznjene izdelke, imamo noter hladilne zamrzovalne komore, prostor, kjer pakiramo naročila in kjer jih potem izdajamo za dostavljavce. Je pa cela zadeva v smislu razporeditve prostora zelo premišljeno narejena, kje so izdelki postavljeni, na katerih mestih so katere kategorije, da nam to omogoča kar najhitrejše nabiranje in pripravo izdelkov za dostavo, da lahko to hitro dostavimo, in potem v bistvu se ta cel plan postavitve preslika v našo lastno aplikacijo. Smo konec koncev tehnološko podjetje, v ozadju razvijamo tehnologijo za podporo temu poslu. Torej aplikacija za nabiranje izdelkov, ki jo zaposleni, ko prejme naročilo, jo odpre in ga v bistvu vodi med hodniki, med policami po najbolj optimalni, najhitrejši poti, da izdelke nabere. Vsak izdelek mora poskenirati, zato da smo prepričani, da pridejo pravi izdelki
v košarico, potem zaključi na koncu te poti, kjer je ta pakirna miza, spakira naročilo, napiše gor številko in potem, ko pride dostavljalec, to naročilo preda in gre k stranki. Omenili ste zamrznjene izdelke, med drugim tudi, da imate v ponudbi. Kaj to pomeni? Pomembno je, da se tu ta hladilna veriga ne prekine, ne? Kako to rešujete? Ja, tako, od dobavitelja izdelki pridejo k nam, jih takoj damo v zamrzovalno komoro, potem imamo tudi hladilnike za tisti zelo kratek čas, ko izdelki čakajo na prevzem dostavljavca. Zdaj dostavljalec pa te izdelke pelje v torbi, ampak ta čas dostave je zelo kratek in če si vi predstavljate, je večino časa krajši, kot če vi v razgret avto daste svojo vrečko iz trgovine in se odpeljete domov, kjer se tudi načeloma čisto tehnično hladna veriga oziroma tudi za zamrznjene izdelke prekine. In glede na to, da je ta čas dostave zelo kratek, je in enak temu, kot če se vi sami odpeljete domov, je to potem iz varnostnega vidika povsem okej in seveda izdelek, ko pride do stranke, ga takoj mora pospraviti v zmrzovalnik. Pa tudi ta torba, mislim, da je izolirana nekako. Tudi. Zadržuje temperaturo, tako toplih zadev, če je hrana, tako kot tudi pač hladnih zadev. Tako da načeloma zdaj, če bi bili zelo natančni in bi šli notranjo temperaturo meriti, ko pride domov, bi si upala trditi, da je pri Woltu bolj bližje tisti originalni kot vaša vrečka, recimo sploh poleti v razgretem avtu. Ko ste omenili to optimalno pot do izdelkov, to pomeni, da so vsi nekako na dosegu roke, tudi niso previsoko, so praktično zloženi. Ali razmišljate potem tudi, glede na to, da gre v razvoju v to smer, o morebitni vpeljavi robotov? Videli smo, ti humanoidni roboti se že vozijo po skladiščih, prav te nabirajo izdelke, jih pakirajo v škatle. Imate že kakšne dolgoročne načrte? Definitivno zdaj ne prav za pakiranje izdelkov robota, da bi ga fizično preizkusili, ga še nismo. Se pa dela na tej robotiki, zdajle ravno se je torej Volt Market je v lastništvu DoorDasha, to je ameriškega dostavnega podjetja, ki je zdaj ravno lansira te robote za dostavo naročil po mestih. Tako da mogoče pa bomo tega robota kmalu sprobali tudi v podobni obliki v trgovini za nabiranje. To ravno nedavno med obiskom v Ameriki sem videl v Los Angelesu te majhne robotke, ki se vozijo po mestih in dostavljajo te stvari. Ampak vaše skladišče se nahaja kje, na obrobu mesta, kje v središču? V središčih, zato da smo čim bližje našim uporabnikom. Imamo 2 skladišči trenutno, prvega smo v bistvu odprli ravno tukaj v Mariboru leta 2022, potem malo par mesecev, zatem pa tudi v Ljubljani, tako da v bistvu pokrivamo obe mesti. To je bilo po koroni? Ja, tako. V bistvu, zakaj prav začetki v Mariboru? Morda zaradi velikosti, ker smo le nekoliko manjši od Ljubljane? Ali? V bistvu je bilo čisto srečno naključje, ki smo prvo lokacijo našli. Ta časovni okvir dostave so rekla potem teh 30 minut. Je to od naročila do konca, dostava so rekla krajša, je potem to tisti odločilni faktor, zaradi katerega se morda odločajo vaši uporabniki? Zakaj bi rekli, da uporabijo vašo spletno trgovino in ne drugih? In ali si lahko uporabnik morda izbere tudi časovni slot za dostavo? To imajo nekateri drugi trgovci, ko pride domov, denimo reče med 15 in 16 ur, mi prosim dostavite naročilo. Ja, tako. Zdaj, teh 30 minut je nekak standard Wolta in je bistveno bolj pomemben običajno pri hrani iz restauracije, ko smo lačni in hitro želimo kosilo. Opažamo, da pri živilih ni toliko, še vedno je pomembna ta hitrost, ampak je vseeno tudi, če je mogoče 40 minut ali pa ne vem, če je zunaj sneg in res te težke razmere, so uporabniki zelo veseli, tudi če dobijo v 1 uri recimo.
Tako da ni zdaj prav ta res hitrost glavni faktor, lahko je minutka več ali manj, to ni problema, ampak je pa oziroma različne nakupne navade so. No, tako takrat, ko smo začeli, so bili to predvsem dopolnilni nakupi. Si kuhal, pa ti je zmanjkalo smetane, pa si jo naročil, ali pa so se prijatelji najavili zvečer, pa si rabo prigrizke, pa pijačo. In s tem so tudi naši uporabniki malo testirali storitev, pa kvaliteto izdelkov in tako naprej. Zdaj, s časoma so pa potem te nakupi vedno bolj rasli in tudi mi se prizadevamo k temu, da gremo vedno bolj tudi na tedenske nakupe, da pri nas upravljajo tudi v bistvu ta velik tedenski nakup. To gre malo z roko v roki tudi za samo ponudbo, ki jo imamo. Začeli smo z nekje 2000 izdelki, osnovnimi, kar si lahko predstavljate kot eno manjšo trgovino, kjer dobite vse, kar rabite. Ja, tako, te res osnovne zadeve. Potem smo pa to postopoma ves čas širili, glede na to, katere kategorije smo videli, da se nam dobro prodajajo. Glede na analitiko v zadnji ogromno, se s podatki tudi ukvarjamo, gledamo ves čas, kaj recimo uporabniki iščejo, pa ne najdejo, pa potem tisto poskusimo dodati. Trudimo se tudi, da ponudimo čim širši cenovni razpon izdelkov, da se za vsakega nekaj najde. Zdajle v zadnjem času smo pa v bistvu prav zdajle marca, smo imeli pa en velik projekt, kjer smo dodali čez 500 izdelkov, pa teh manjših slovenskih dobaviteljev, kot so recimo sveže sadje, zelenjava, mlečni izdelki, jajca, iz slovenskih kmetij, kmetija Hecelj, recimo v Mariboru, sirarna Čuš, pa potem Hikofi, kava, Zigante, Tartufi, te mače, vitaminski napitki, take bolj trendi zadeve, Ansi kozmetika recimo. Kako so potem kupci to sprejeli, v redu? Ja, zelo, zelo dobro. Zelo hitro so se nam začele te zadeve prodajati. Tudi jaz osebno vidim to res v bistvu eno ogromno prednost v tem, ker to so izdelki, za katere v sobotih stojimo na tržnici, zdaj jih pa vi lahko dobite praktično vsak dan v Volt Marketu, tudi med tednom, ni treba čakati sobote za tisti dober jogurt. Potem tudi verjetno spremljate natančno, kaj se prodaja, kdaj se prodaja, koliko se prodaja, kako potekajo te tehnološke stvari, algoritmi, koliko je že to umetne inteligence morda vpete. Glede na to, da imamo tudi te hitre dopolnilne nakupe, je zelo pomembno, da imamo izdelke na voljo. Ker ko vi rabite tisto smetano, ko kuhate, pa si potem dodate zraven v košarico še 5 drugih stvari, ker vedno pač prav pridejo, zdaj, če na koncu bo to naročilo prišlo brez smetane, bo zelo slabo. Sicer imamo potem pač tudi te substitute, se pač potrudimo potem zamenjati z najbližjim izdelkom, pa vseeno, izkušnja ni enaka. Tako da vedno nekako lovimo to razmerje med omejenim prostorom, tem, da želimo vse izdelke imeti večino časa na zalogi in hkrati, da imamo čim manjši izmet. In tukaj nam ogromno omogoča tehnologija lastna, ki smo jo razvili, skozi leta izpopolnili v ozadju, da vemo, koliko katerih izdelkov kater dan želimo naročiti in dobiti. Potem tudi, ker imamo malo specifičen sistem, želimo dostave direktno na naše lokacije, je tudi kar nekaj komunikacije z dobavitelji, da se dogovorimo, da nam res dostavijo na tisti dan, ko potrebujemo in koliko. Pol še en detajl, po domače povedanje, recimo so te obdobja, ko kakšni prazniki se združijo skupaj z vikendi recimo, in so dobavne verige več dni prekinjene, mi pa imamo takrat največ prometa, in so včasih tudi po 3 dni nimamo dostave, kar za neke sveže izdelke, ki imajo kratek rok trajanja, pol pomeni
kar velikega razmišljanja v zadju, koliko zdaj tega naročiti, da bomo imeli dovolj, a ne. In v bistvu uspemo, no, tudi dejansko pol v takih obdobjih doseči res visoko dosegljivost vseh izdelkov. Se pravi, dovolj in ne preveč, ne, je tukaj potem. Ja, definitivno, ja, vedno je vedno moraš loviti to mejo med tem, koliko imaš, a ne, koliko imaš prostora na polici in koliko se bo dejansko prodala, ne. In kaj potem kaže statistika, kaj se prodaja najbolj, kaj najmanj? Ja, zdaj najbolj prodajani artikli so res ta klasika, mleko, svež kruh, banane, tako kot tudi drugje v trgovinah. Ena mogoče posebnost, malo drugače kot v ostalih trgovinah so ti predpripravljeni obroki. Pa recimo prodamo tudi nekih osnovnih sestavin, mleko, moka, olje recimo, sladkor, kar nakazuje na to, da naš uporabnik preživi malo manj časa v kuhinji kot mogoče povprečni potrošnik. Tako da ja, pol pa so tudi v bistvu razlike malo med mesti. Ljubljana, Maribor sem se kar, moram reči, zabavala, ko sem malo primerjala zadeve, kaj se kaj prodaja. Recimo med top 10 artikli v Ljubljani jih je več kot polovica sadja in sadja, recimo v Mariboru je ta številka malo pod polovico, potem sem šla malo pogledat, kako je z pijačami, pa so v Ljubljani se prodajajo vode, pa gazirane vode, brez okusa, v Mariboru je malo več sladkih, energijskih pijač, pivo recimo, to mi je bil tudi zanimiv podatek, sem pa rekla, no zdaj pa grem pogledat eno klasično sončno nedeljo, kaj je najbolj prodajan izdelek, pa so bile v Ljubljani banane, v Mariboru je bilo pa pivo. Nepresenetljivo, bi lahko rekli, če se ne pošalimo, ne? Ja, so pa pol tudi pa podobne zadeve, a ne, recimo najbolj prodajan sladek izdelek je v obeh mestih, čokoladni puding, s tem, da v Mariboru običajni, v Ljubljani pa tisti s proteini. Kaj pa vino pa se ni nikjer pojavilo v Mariboru visoko na lestvici? Ne, med temi res top prodajnimi produkti ne. Ampak verjamem, da bi ga potem pa, če bi šla malo pod 10, bi ga najbrž hitro našla. No, ker imamo tudi kar dosti veliko ponudbo vinja. Pa Štajerci ima vino praviloma doma. No, to pa je tudi res, ja. Vrednosti nakupov se še moramo dotakniti. Najmanjša je verjetno pač kakšne te malenkosti, kot sva rekla. Kaj pa potem neka najvišja vrednost izstopa, kaj posebej po... Ja, smo imeli tudi čez 1000 evrov že kakšno naročilo, no, tako res velika, sicer pa bom rekla, neka vmesna pot je najbolj klasična med tistim tedenskim nakupom in tistim nekim, ko samo par izdelkov nabereš, in tudi v bistvu naša želja je, da vedno da imamo različne akcije, različne vzpodbude, kako spodbuditi potrošnike, da izberejo več artiklov v košarico, a ne, da gremo proti tem tedenskim nakupom. Veliko se s promocijami tudi ukvarjamo, a ne, ogromno izdelkov imamo na promocijah, raznih izpostavitvah in tako dalje. Če se tega nekaj preko 1000 dotaknemo, to je bil posamezni izdelek ali res nek velik nakup? Ker to je kar težko nabrati, to je kar nekaj torb Wolta dostavljavca. Jaz mislim, da je bilo to mogoče ali za kakšno organizacijo ali za kakšno podjetje, ki potem pač malo večje stvari kupijo. Ker recimo opažamo tudi veliko, predvidevamo, da gre za kakšne gostince ali tako, nekaj naročijo, ne vem, samo par kil limon recimo, a ne, ko jim mogoče v lokalu zmanjka, a ne, v nedeljo limon in si enostavno naročijo in jih hitro dobijo, a ne. Potem pravilno sklepam, če rečem, da so jutra pri vas v skladišču dokaj mirna, večeri pa so potem tisti, ko je treba ojačati ekipo? Ja, tako. Največ naročil imamo nekje tam med 6 in 8 uro zvečer. Sicer je tudi zjutraj, tako okrog 10 povečanje, pa potem bolj, ko gre proti koncu tedna, več jih je, petek, sobota, najmočnejši dnevi so pa seveda nedelje, pa kakšni prazniki. Uporabniki pa so, bi rekli,
povratniki, če se tako izrazim, večkrat opravljajo nakup, ali so to posamezniki res zgolj komu takrat zmanjka? Ja, se kar vračajo. No. Nekateri imamo tudi nekatere uporabnike, ki vsak dan naročajo. To je tudi ta pogostost raste tudi z tem, da zelo raste uporaba našega subscription modela Volt Plus, kjer vi lahko v bistvu za par evrov na mesec dobite potem brezplačno dostavo iz vseh ponudnikov, ki so na Voltu cel mesec. To pa res potem že prinese res to priročnost, da ko nekaj potrebujete, namesto da morate v avto pa v trgovino, si enostavno naročite in ni nekih dodatnih stroškov niti potem s tem. Tu smo nedavno, ko se je v Mariboru odprla fizična trgovina Svetu Žitka, smo poročali, so odgovorni omenili, da se velikokrat zgodi tudi, da njihove izdelke pač preko Volta naročajo, vi verjetno nimate v ponudbi še tovrstnih izdelkov. Tudi imamo. Tudi. In da se v bistvu zgodi tudi, da dejansko človek, ko pač nujno potrebuje kakšno zadevo iz tega sortimenta, tudi naroči. Ja, tudi seveda. Pa tlej še tudi ta faktor intimnosti, tukaj potem mi to zelo tako subtilno tudi zapakiramo, in je mogoče uporabniku bolj udobno na tak način to naročiti, plus izkoristimo potem kakšne te dogodke oziroma okejžne, za take zadeve, da to še bolj promoviramo, naprimer za Valentinovo, za take dneve, pa potem za dan žena dodamo sveže cvetje, recimo v ponudbo, to se nam potem zelo lepo prodaja, da lahko na hitro šopek za svojo drago naročite. To se boste vprašati, koliko moških je letos pozabilo šopek prinesti domov, pa je potem uporabilo vaše skladišče. Ja, samo upamo, da so tisti dan odprli Volt in smo jih spomnili, da so tudi čopki v ponudbi. Je bilo povišano verjetno? Ja, definitivno. So še kakšni drugi ti dnevi, ne vem, zdaj prihaja velika noč. Kaj bo to pomenilo za vas? Ja, v bistvu vse take priložnosti mi izkoristimo, vedno dodamo neke izdelke tudi za kratek čas, se dogovorimo z našimi dobavitelji. Ja, zdaj za veliko noč bomo dodali v bistvu vse te klasične izdelke, ko so. Potem tudi glede na sezono omenjamo, zdaj počasi se pripravljamo na to, da bomo spet več sladoledov v ponudbo. Sladoled se nam tudi zelo dobro prodaja. Ne samo poleti, tudi po zimi, pa poleti več hladne pijače, jo damo tudi več pijačev v hladilnice, tako da se lahko naročite svežo pijačo, mrzlo pijačo, dejansko hlajeno dobite, ni treba čakati, tako da vse v bistvu konstantno delamo na tem, da se pač prilagajamo potrebam uporabnikov, in tukaj tudi ste prej še vprašali, nisem se nič dotaknila na umetne inteligence, ki je zelo prisotna tako v razvoju vse naše tehnologije v ozadju, kot tudi pri samih delovnih procesih jo veliko uporabljamo. Zelo dobro, recimo, nam prepoznava, nam predlaga, katere izdelke damo na promocijo, katere izdelke se bojo tam dobro prodajali, potem pri sami pomoč pri oblikovanju slikovnega materiala za aplikacijo, opisov izdelkov, imen, na kakšen način poimenovati izdelek, da ga bo uporabnik lažje našel. Do tega, da ko vi odprete ponudbo Volt Marketa, pa jo primerjate s kolegom, ne bo enaka, ker se prilagaja na vaše preference, potem pa tudi v bistvu do same optimizacije dostave na Voltu, optimizacije dostavnih poti, razporejanja dostavljavcev s namenom bolj učinkovite, hitrejše dostave, ampak se pa seveda zavedamo, da ima še tudi precej omejitev umetna inteligenca, in se veliko ukvarjamo tudi s tem, da jo znamo uporabljati na odgovoren in učinkovit način. Tako da vsakega uporabnika natančno analizirate in veste približno, ko nekaj časa že kupuje, kaj mu ustreza. Ja. Kakšni so pa potem trendi, morda za zaključek,
Kako bomo kupovali v prihodnosti? Ali bodo spletne trgovine, glede na to, da v času COVID-a so bile zelo v porastu, na to je zanimanje malce upadlo, ali bodo spletne trgovine še naprej pridobivale na pomembnosti? Bo ta ležernost, ki jo omenjate, tudi v prihodnosti pomembna, ali kje vidite vi trende, kako bo šlo to naprej, razvoj? Ja, definitivno. Jaz menim, da bo ta convenience, ta priročnost v bodoče še bolj pomembna v povezavi z pomanjkanjem časa, hitrejšim tempom življenja. Ne mislim pa, da se bo zgodila neka skrajnost, ne bomo imeli samo dostave z droni, fizične trgovine ne bojo izginile, ampak gre bolj za to, da bo se uporabnik, kupec odločal za lokacijo nakupa glede na situacijo. V ponedeljek zjutraj si zaželite jogurt, si ga boste naročili, ga dobite čez pol urce. V petek boste naredili tedenski online nakup, ki bo premišljen, doma boste gledali v hladilniku, kaj manjka, vse mleke in pijače si boste naročili, da ni treba nositi vrečk iz trgovine. V soboto boste šli pa vseeno še v trgovino, pa malo pobrskali po policah, ker včasih je pa fajn malo pogledati, pa kaj novega najdeti, pa se podružiti tudi. Tako, pa na tržnico, pa na kavico, ne? Tako da en miks vsega, no, se mi zdi, da bo. Kar se tiče tega online segmenta, bo seveda umetna inteligenca krojila, kam grejo stvari, še bolj bo vse to skupaj prilagojeno vsakemu posamezniku, vsak bo imel nekako svojo trgovino, ki bo drugačna od drugih, glede na to, ne samo glede na to, kaj kupujete, ampak tudi glede na to, kakšno vreme je zunaj, da vam ponudi sladoled, a je sobota popoldne, da vam da zraven vino in prigrizke, a ve, da imate družino ali da hujšate, in glede na to pač bo se krojila ponudba izdelkov in konec koncev tudi cena, ne? Koliko ste pripravljeni za določene izdelke plačati oziroma kakšne izdelke kupujete, ali. To vidimo tudi pametni domovi, pametni hladilniki, da nimo vedo natančno, kaj je v njih. Kaj manjka, ne? Kaj manjka, predvsem, kar si potem preference za nedeljsko kosilo, recept, sam vidi, kaj manjka, in mogoče se bo potem tukaj tudi lahko povezalo z vašo umetno inteligenco in da bo dejansko to krojilo tudi jedilnike. Tudi celo ta subscription, ne, da bo kar pač tedenski nakup avtomatsko oddan iz strani hladilnika in v povezavi z vsemi preferencami, ne, kaj manjka, kaj se predvideva, da uporabnik želi, ne, in bo se kar avtomatsko tudi lahko oddalo naročilo in prišlo. Tako da v tej smeri gre, da bomo vedno manj časa porabili za to, ne, za upravljanje nakupov. Zdaj v Sloveniji ste dali Maribor, Ljubljana. Za uspešno delovanje takšnega modela in dostave in prodaje mora biti mesto dovolj veliko. Ali je v Sloveniji še kakšno mesto, kjer nameravate odpreti, ali bi lahko zaradi dovolj velikosti in prebivalcev odprli skladišče, trgovino, Volt Market? Imate kakšne načrte za širitev? Definitivno si želimo tudi širitev v bodoče v druga mesta, je pa pomembno, koliko je to mesto veliko, da lahko mi zaženemo operacijo tam, ne. Zdajle trenutno s tem obstoječim Volt Market modelom prav danes še ni nobenega mesta, da bi rekli, da že planiramo vstop. Je pa druga zadeva, da tudi v bistvu se celoten poslovni model razvija, se nekako nove funkcionalnosti odpirajo tudi teh načrtovanih dostav, recimo, ne, to, kar ste prej vprašali, tudi to imamo že zdaj mi opcijo, da seveda si lahko vi tudi naročite ob 4 popoldne, zdajle za ob 4 popoldne za domov, ne. Ampak potem tudi, mogoče lahko mesta med sabo povežemo, ne, in v neke te časovne okvirje dostavimo tudi nekam dlje, ali imamo zraven še
dostavljamo še kakšne pakete ali kakorkoli, skratka neke nove storitve iz teh skladišč ven, tam pač imamo določen prostor, ki ga lahko namenimo tudi za neke nove zadeve in to tudi nekako pač planiramo v bodoče, da bomo še kaj imeli. Tako da ja, definitivno smo zelo na začetku še vedno. To je segment, ki je v povojih, ki se bo definitivno v bodoče razvijal in jaz verjamem, da s časoma bo to stvar v vseh mestih. Ja. Najlepša hvala, ker ste bila naša gostja. Tudi vam se zahvaljujemo za spremljanje Večerovega podcasta. Spremljajte nas tudi na ostalih platformah in se beremo in vidimo v prihodnje. Vlade evropskih držav, vključno slovensko, preučujejo krizne scenarije in pripravljajo nabor možnih ukrepov za blaženje energetskih in gospodarskih posledic napada ZDA in Izraela na Iran. Ameriški predsednik Donald Trump je sicer prejšnji teden napovedal, da bi se lahko vojaška operacija v Iranu zaključila v roku 2 ali 3 tednov, a so temu sledile tudi njegove nove grožnje z nadaljevanjem napadov. Pri tem je izrazil prepričanje, da bodo po koncu konflikta in ko bo promet spet normalno stekel skozi Hormuško ožino, cene goriva naglo padle. Pri tem gre za eno od posledic, ki so jo tudi evropski potrošniki najhitreje občutili. Poleg nafte gre še za plin in druge surovine prizadeti tudi kmetijski sektor. Dražja nafta in dražji energenti bodo prej ali slej podražili tudi vse ostalo, pri tem opozarja ekonomist dr. Bogomir Kovač. Pa je hitra vrnitev v stanje pred vojno možna. Strateški svetovalec in poznavalec energetskih trgov Denis Mancevič ocenjuje, da bi v primeru hitrega zaključka vojne na področju surove nafte lahko dokaj hitro prišlo do stabilizacije cen. Nekoliko drugače pa je na področju zemeljskega plina, piše Timotej Milanov. Na naslovu Tirševa ulica 15 v Mariboru, v hiši z zelenim zaledjem in dolgo gozdarsko tradicijo, še domuje območna enota Maribor Zavoda za gozdove Slovenije. A ne več dolgo, enota, ki s 60 zaposlenimi pokriva velik del severovzhodne Slovenije, od Pohorja in Kozjaka do Slovenskih goric ter Dravskega porečja proti Ptuju in Ormožu, se pripravlja na selitev iz mestnega jedra. Razlog ni simbolen, ampak povsem praktičen. Gozdarji in lovci so terenska služba, njihovo delo je vezano na avtomobile, opremo in hiter dostop do gozda, Maribor pa jim tega na sedanji lokaciji ne omogoča več. Vodja enote Igor Kopše je v pogovoru z Barbaro Bradač dejal, da njihovi gozdarji in lovci skupno letno prevozijo okoli 455.000 kilometrov. V pogovoru za Večer izpostavlja naraščajoče pritiske na gozdni prostor, pomen mestnih gozdov za kakovost življenja in dejstvo, da se v naše okolje vračajo živalske vrste, ki jih tu dolgo ni bilo, med njimi tudi volk. Gozd ni samo les, je voda, zrak, zaščita pred vetrom, prostor za rekreacijo in vse bolj tudi prostor konfliktov, pravi. Vabljeni k branju celotnega intervjuja. To je bil Večer zjutraj 7. aprila 2026. Z vami sem bil Miha Dajčman. Kakovostno novinarstvo lahko podprete tako, da se naročite na tiskani spletni Večer, postanete naš sledilec in bralec na družbenih omrežjih, naročnik naših podcastov in newsletterjev. Tako boste podprli novinarstvo, ki prinaša avtentične vsebine, ki jih pripravljajo naši novinarji in jih drugje ne boste našli. Želimo, da razumete, kako se vrti svet, želimo vam odstreti vpogled v čas in prostor, v katerem živimo. Veseli bomo vaših komentarjev, pobud in kritik na različnih kanalih. Se beremo in slišimo.